Kakšne so aktivnosti policije v okviru preventivne akcije Hitrost počasneje, varneje? Torej, v tem 14-dnevnem obdobju bo policija izvajala poostrene aktivnosti po vprašanju te preventivne akcije, torej poostrene aktivnosti v smislu večje vidnosti in pa tudi večje transparentnosti. To pomeni na območjih oziroma krajih, kjer so pogoste kršitve cestnoprometnih poti, so z področja hitrosti in pa večje število prometnih nesreč. Kako izbirate lokacije in čas za opravljanje meritev? Torej, lokacije se izbirajo na podlagi naših analiz, letnih in pa polletnih ter trimesečnih, in pa izberemo tiste lokacije, kjer so vzroki prometnih nesreč, hitrost najpogostejši, lokacije, kjer ugotavljamo večje število kršitev hitrosti in pa kjer tudi občani to želijo. So kršitve pogostejše na območju mesta ali v primestju? Torej, kršitve so tako na območju mesta kot na primestju, tako da v bistvu nekih velikih razlik ni. Kako bi ocenili stanje, če primerjate pretekle preventivne akcije, se je izboljšalo? Torej, stanje se, kar se tiče hitrosti, izboljšuje iz leta v leto, to pa pomeni, da v bistvu z našimi aktivnostmi nadaljujemo tudi v naslednjem obdobju.